Ja, lepo zdrav v mojem imenu. Zdaj, kolegica je predstavila naša stališča, čili ste tudi na novinarski konferenci slišali stališče Ministrstva za zdravstvo. Jaz moram reči, da v Slovenski demokratski stranki pozitivno ocenjujemo seveda izgradnjo urgentnih centrov. Veste tudi, da smo sami tudi dali pobudo za izgradnjo urgentnega centra na Ptuju. Vsekakor pohvale vredno. Upamo le, da do konca leta, torej, da bodo res začeli delovati, namreč Ministrstvo za zdravstvo do sedaj ni pripravilo programa dela in pa vsebine za te urgentne centre in zato tudi urgentni center Brežice v bistvu ne more normalno začeti funkcionirati. Pri vsem tem pa seveda se pojavlja tudi vprašanje nujne medicinske pomoči trenutno obstoječe mreže, ki pa jo vsa strokovna javnost, moram da reči, z določenimi izjemami podpira, pravi, da je dobra, da je potrebno le novelirati določene zadeve, uskladiti, da bo nujna medicinska pomoč delovala na vsem področju Slovenije enako. In zato nam ni jasno, zakaj je v bistvu popolnoma nov pravilnik, popolnoma nova mreža. Pri tem pa se od prve naše seje, ki smo jo zahtevali izredne seje, do danes oziroma do včeraj, ko je bil pravilnik dan na svetlo strani Ministrstva za zdravstvo, pojavljajo številna pisma, tako stroke, direktorjev zdravstvenih domov, županov, ki opozarjajo na to, da v bistvu predvsem na podeželju na periferiji ostajajo brez tistih nujne pomoči. In če se osredotočimo mogoče tudi na moj kraj, kjer živim, to je v občini Šentjur, sedaj imamo nujno medicinsko pomoč zdravnikom, reševalnim vozilom, po novem pravilniku tega ne bomo imeli in točno to se bo zgodilo, kar piše v novem pravilniku. Zdaj čaka na recimo kraju Planina 10 minut v bistvu na to odzivnost, ker prihaja rešilec iz Šentjurja zdravnikom, sedaj bo pa res čakal 20 minut ali več, ker bo prihajala nujna medicinska pomoč iz Celja. Torej, ampak, gledajte, če živiš na podeželju, vzameš določene slabosti v zakup, tudi prednosti, vendar to, da z zakonom določamo že naprej, da je torej nujna medicinska pomoč na podeželju 20 minut, v mestih pa 10, se nam pa vsekakor zdi nesprejemljivo. Zanima nas tudi, kakšna je kadrovska urejenost po novem pravilniku, kar tudi ni določeno. Ne? Mislim pa, koliko so nas tudi strokovnjaki opozarjali, pa koliko smo samo s kolegico prebrali, da gre za veliko, bom rekla, kadrovsko podhranjenost v tem primeru. Tako da, po drugi strani pa se pri tem tudi postavlja vprašanje, da rušimo primarno zdravstvo, ki ga imamo zelo dobro urejenega. Torej, da se iz teh primarne dejavnosti zdravstvenih domov sedaj seli se v urgentne centre oziroma satelitske urgentne centre. Pri tem bi rada opozorila nekaj. Ne? Poslanci v državnem zboru lahko na te stvari opozarjamo in opozarjamo. Žal pa nekega, bom rekla, vpliva glasovanja pri tem pravilniku nimamo, kajti gre za pravilnik ministrstva, ki ga sprejme ministrstvo in ne državni zbor. In to je treba poudariti. Mogoče tudi s tem razlogom, da smo dosti krat poslanci krivi za določene spremembe v našem sistemu zdravstvenem. V tem primeru bo odgovornost nosila ministrica, Ministrstvo za zdravstvo in vladajoča koalicija. Najlepša hvala.